Xi Jinping se ne rabi bati, da parlament predloga Centralnega komiteja komunistične partije ne bi potrdil. V 2987 sedežnem parlamentu namreč sedi kar 2157 poslancev komunistične partije. Ti bodo gotovo glasovali za ustavne spremembe in aktualnemu predsedniku tlakovali pot do praktično neomejenega predsedniškega mandata. A podpora ustavnim spremembam ne prihaja samo iz politike. Z delom predsednika so zadovoljni tudi ljudje. Vlada prepričanje, da je politika kontinuitete prava smer. 是因为我们现在这个国家，我觉得好多的政策，包括深化改革，就是很多政策可能需要有一些连续性，就是政治上，特别是领导层的这个稳定，可能对于这些政策的持续的推进，我觉得可能是有好处的。 Odkar je Xi pred več kot 5 leti sedel na predsedniški stolček, je svojimi potezami večkrat požel simpatije javnosti. Tako je denimo močno pretresel vrh kitajske politike in odstavil tiste, ki so nekoč veljali za nedotakljive. Z bojem proti korupciji in ekonomskimi reformami je pridobil trdno podporo javnosti. 如果是习作继续连任的话，对中国的经济发展它是特别顺手，而且因为比如现在的反贪反腐这些政策的话，它能继续实施下去，然后对以后的就是社会整治经济发展是有特别大的就是发展潜力的。国家现在慢慢发展的也越来越快了，或者说人民生活的质量或者说幸福的质量上面有很大的提高。然后就是说连任的话应该也会对我们有很大的帮助，对人民的生活的进一步提高也会有很大的帮助。 Komunistična partija predlogov ustavnih sprememb še ni podrobno pojasnila, je pa kitajsko zunanje ministrstvo sporočilo, da je ustava živ organizem, ki se lahko spreminja in razvija. 从1954年第一部中华人民共和国宪法到现在仍然在实行的1982年宪法，都是在随着时代进步，中国共产党和人民的事业不断发展而在不断的完善。 Ministrstvo je odgovorilo tudi na nekatere očitke, predvsem na spletu, ki partiji očitajo ustvarjanje diktatorja in Kitajsko primerjajo s Severno Korejo. 我建议大家，还是要从如何更好地理解新时代中国特色社会主义的实践的不断的发展，来积极的正面的来理解。至于一些你刚才提到的一些妄加揣测、一些说法，我希望大家能够正视中国人民的广泛的呼声。 Poslanci bodo o ustavnih spremembah sicer razpravljali na zasedanju prihodnji mesec, ko bo v ustavo vpisana tudi Xijeva politična misel, ki so jo v statut največje kitajske stranke vpisali že na oktobrskem kongresu komunistične partije.